Hvala, da ste prišli, pa izvolite. Hvala. Ne bi mogel najti lepših besed, kot ste povedali, kaj mi biološki zobozdravniki pravzaprav delamo. In sem prav vesel tudi, ko sem poslušal zdajle tele zgodbe. Praktično so to zgodbe, ki jih jaz pa tudi moji kolegi nekako poslušamo vsakodnevno. In pač na žalost je tudi tako, da usta so zelo obremenjena v bistvu s tem, kar mi zobozdravniki klasični delajo. In bi vam danes tudi probal nekako pokazati, na kaj je treba biti v bistvu pozoren. No? Sicer je nekako zanjo sva nekako naslov dorekla kot zdrava ustna votlina. In zdaj jaz vam ne mislim tukaj predavati o tem, kako si ščetkati zobe, nitkati zobe, uporabljati medzobne ščetke, to itak vse dobro znate in veste. Šli bomo majhen globje. Nekako vam bom probal pokazati, kako so usta praktično močno povezana s celim telesom. Govoril bom o v bistvu biološkem zobozdravstvu. Ja. No, to je v bistvu dejavnost oziroma veja zobozdravstva, s katero se mi intenzivno ukvarjamo. In sicer, ko rečem mi, mislim na cel tim, ki dela v naši kliniki, to so zobozdravniki, zdravniki, asistentke, terapevti, tudi ostalo osebje. Sem prav vesel, da nekako sem si ustvaril en tak tim ljudi, ki razumejo, kaj delamo, in je vsak dan praktično res veselje priti v službo in delati v takem kolektivu. Nas je z leti čedalje več. No, ja. Tako da, kot rečeno, probal vam bom pa predstaviti nekako tako, kot vsakemu pacientu tudi povem, ki k nam pride, da obstaja na žalost razlika med nekim klasičnim mainstream zobozdravstvom in med biološkim. To se pravi, na žalost kot klasični zobozdravniki imamo licenco in smo strokovno usposobljeni, da smemo pravzaprav pacientom dajati v usta vse, kar imamo po predalih. Mogoče veste, kaj je tole? Živo srebro, točno tako. V bistvu ga nikjer več ne smemo uporabljati, v zobozdravstvu jasno še zmeri. Lahko ga z lopato dajemo pacientom v usta, pa ni nič narobe. Imamo licenco in to je to. Delamo iz njega plombe, poleg njega, ker vemo, da je toksičen, uporabljamo sicer tudi druge kovinske nadomestke, bodisi v protezah, bodisi titanske šraufe. Ni da ni v bistvu. Mi smemo uradno kot zobozdravniki pacientom dati v usta, jaz dam za primerjavo praktično vse, kar ima nek avtomehanik tam po svojih predalih, dobesedno. In nas noben zaradi tega tudi ne preganja. Ampak vemo pa, in to je tudi znanstveno dokazano, sem to mainstream nekako medicino tudi zelo malo zanima, da v bistvu vse te zadeve, to se pravi toksične kot živo srebro, razne kovinske, in to so lahko aluminij, nikelj, krom, kobalt, molibden, mislim, ni da ni, cela fantazija je lahko tukaj zraven. Skratka, da te zadeve v telesu nekaj delajo. Toksične kot živo srebro direkt napadajo živčne celice, ostali kovinski materiali, vemo, da kovina v vlažnem okolju rjavi, korodira, mi temu v medicini rečemo biokorozija, in pač to izstopa v telo in nekaj v telesu dela. Tako da nekako narava ni predvidela, da bi imeli te zadeve mi po ustih. Ampak jih, saj pravim, ustavljamo v usta vsak dan. Kot klasični zobozdravniki, jasno, biološki ne. Naslednja zadeva, s katero se zelo ukvarjamo kot biološki zobozdravniki, je, tukaj je še recimo cela paleta enih stvari, kaj vse imajo ljudje po ustih, teli ne več, ker to sem že ven dal vse, skratka, od titanskih šraufov do kovin v protezi, potem imamo različne zlate prevleke. Skratka, ni da ni, ogromno je tega, in če si predstavljate, to že nek laik vidi, da če ima to nekdo v ustih,
da ni najbolj zdravo. Tukaj govorimo še o enem pojavu, in sicer govorimo o ustnem galvanizmu. V bistvu gre za to, da med različnimi kovinami, to že v gimnaziji se učijo dijaki, da tečejo tokovi, elektrika. To se pravi, če imamo mi v ustih celo paleto enih kovinskih zadev, to pomeni, da imamo praktično neko baterijo v ustih in to je 10 cm od možganov stran, kjer se pa vsi živčni prenosi praktično dogajajo na podlagi elektrike. Tako da tudi to nekako že vsak laik ve, da ne more biti to najbolj zdravo. No, naslednje področje, s katerim se ful tudi ukvarjamo, je tole. Ne vem, če se dobro vidi. A kdo vidi tukaj kaj čudenega? Kaj je? Mrtev zob, res je. Tale črn. In zakaj je to pač za nas problem? Spet, za mainstream zobozdravstvo to ni problem. Klasični zobozdravniki se s tem tudi vsakodnevno ukvarjajo. To se pravi, če zob zaradi kakršnega koli razloga odmre, postane takle črn. Jaz dam zmeri za primerjavo, če alpinistu tamle na Himalaji zmrzne prst, rata črn, in vsak ve, da ko pride v dolino, da mu ga morajo odrezati, zato ker se iz tega črnega gangrenosnega prsta telo zastruplja. In podobno je tudi zobom, ki odmre. Praktično je isto gangrenozen, odmrt. Če tlele pokažem, zob z vso svojo strukturo, žilami, živci, limfo predstavlja organ sam za sebe, ki je sicer vpet v nek kalup. No in če se živc uname, odmre, postane zob črn, skratka narava je predvidela, da gre tak zob potem ven. Ampak nekdo se je v preteklosti spomnil, da je take zobe fajn ohranjati in potem vam zobozdravnik reče, da vam bo pač tak zob zdravil, s tem, da mrtve stvari ne moramo zdraviti, ampak vseeno to prodajamo ljudem, da bomo take zobe zdravili. Spucamo vse, kar je bilo nekoč živega iz kanalov ven in v bistvu ta sistem noter, prazen prostor, zalijemo z neko plastiko, ki tudi ni glih biokompatibilna. In rečemo, da je zob pozdravljen. Skratka, tudi nekako ni čisto logično. In v bistvu, kaj se potem s takim zobom dogaja? Telo je zelo pametno in mu ni treba posebej razlagati, da je to mrtva stvar, da nima več veze z zobom, ampak da je na nek način tujk, ki začne motati telo. In telo v smislu, da se tega le reš, začne kurbljati določene procese, ki tak zob probajo iz telesa dati ven. Ampak zobozdravnik na vsak način proba pa tak zob obdržati noter. No in zgodba še ni končana. Z leti, ko je tak zob v ustih, tukaj vidite en mikroskopski posnetek korenine zoba, je ful porozen in pri živem zdravem zobu so te luknjice zaprte z eno tekočino. Medtem ko zob odmre in ko ga mi sčistimo in napolnimo, ta centralni kanal, te luknjice, te kanalčki postanejo prazni in postanejo super zatočišče za bakterije. In bolj karinejo bakterije noter v kanale, postanejo bolj toksične, bolj anaerobne. Skratka, tak zob, mrtev zob, postaja z leti bakterijska bomba, ki jasno obremenjuje telo. Če gremo zdaj v tej fazi nekako iz ust mejhan na telo, to je v bistvu zelo poenostavljena shema, ki povezuje povezavo skupine zob, zgornji zobe zgoraj, spodnji zobe spodaj, z določenimi organi. Praktično, ko pacienti pridejo k nam na prvi pregled, je v bistvu prva zadeva, ki jo jaz pogledam, kaj se z njimi medicinsko dogaja. In dostikrat sam sebi dajem ene take teste, če nekdo napiše, da ima raka, ne vem, recimo na debelem črevesu, grem potem na ortopan pogledat, na rentgensko sliko in že kar uganem oziroma vem, da bo tam nekaj narobe in ponavadi tam najdemo nek mrtev zob. Skratka, ful pomembna zadeva, ki jo tudi nekako mainstream zobozdravstvo sploh ne upošteva, v bistvu se nič ne ve o tem, ker jasno nas na fakulteti nič o tem ne naučijo. Tukaj, v bistvu, če še par besed povem, še majhen bolj globoko, v bistvu gre za določene meridiane. Zdaj ne vem, najbrž poznate meridiane, beseda meridian
Gre za določene energijske poti, ki tečejo pravzaprav od možganov, iz možganov, preko zob po celem telesu. Ugotovili so, da se z vsakim ugrizom pri nekem urejenem zobovju aktivira okrog 10.000 kontaktnih točk in te kontaktne točke vsakič stimulirajo meridiane in s tem posredno stimulirajo tudi organe. In zdaj v naravi je nekako tako, da potem, ko z leti zgubljamo zobe, je stimulacije meridianov manj, organi nekako pešajo in to je znak staranja in potem enkrat pač umremo. Če pa imamo mi na tej poti kakšen mrtev zob, 1, 2, 3, nima veze, več ko jih je, večji negativni vpliv je lahko na meridiane. V bistvu si lahko predstavljate, da gre kot za neko pokvarjeno varovalko, ki moti nekaj na tej poti. Če pride do motnje meridiana, pa to lahko povzroči neko neravnovesje čist nekje drugje, v nekem oddaljenem organu. Tako kot sem recimo prej omenil, nekaj na debelem črevesju, z debelim črvesom so povezani spodnji recimo šestke, sedemke in lahko pride tudi do nekega neravnovesja zaradi mrtve recimo spodnje šestice na debelem črvesu. Tako da tukaj so zobje na žalost oziroma ali pa na srečo na nek način, če je mrtev na žalost, so ful visoko rangirani kot neki motilci, ki lahko sprožijo v bistvu en kup enih obolenj. Lahko govorimo, prej ste govorili o endometriozi, skratka avtoimuna obolenja so recimo velikrat povezana z mrtvimi zobmi, ker telo praktično sam sebe začne napadati in noben zdravnik vam ne bo vedel povedati zakaj, bo rekel, lejte, smolo imate, pač to ste dobili, ne vemo zakaj. Skratka, usta so nek ogromen rezervar enih potencialnih nevarnosti, tako da je treba res natančno pogledati in analizirati in potem do česa pridemo. Ko sem pa zdaj naredil? Aha, ok. Skratka, to je še majhen pod povečavo, mogoče glede na to, da je tukaj večinoma ženska populacija, kar opažam tudi na terenu v ordinaciji, velikrat povezave med mrtvimi sekavci, pa med kroničnim vnetjem mehurja. To je dosti pogosto pri ženskah. To se pravi, mrtvi zgornji, spodnji sekavci, težave, mehur, ledvica, ta predel. Tukaj bi eno zanimivost še povedal, celo čist mainstream mediji, kot je WHO, Svetovna zdravstvena organizacija, se te problematike pač ust zaveda in je tale gospod, ki je kar kapaciteta v WHO-ju na eni konferenci leta 2022, je izjavil, to sem pustil v angleščini, sem prevedel, da praktično je velika večina, ogromna večina, veliko praktično nekih telesnih dogajanj, obolenj v smislu avtoimunih zadev, kroničnih zadev, tudi novotvorb, tumorjev, povezanih z ustno votlino. In tukaj mi dodamo, jasno, ne zdravo ustno votlino, ampak z ustno votlino, ki je obremenjena. In to, če zdaj nekako povzamem, o čem sem govoril, obremenjena, to se pravi z nekimi toksičnimi materiali, kot je živo srebro, obremenjena z nekimi ostalimi kovinskimi nadomestki, to so lahko proteze kovinske, kovinsko-porcelanske krone, mostički, štifti, titanski šraufi, praktično ni da ni. In pa z mrtvimi zobmi. To je velika zadeva. No, da zdaj ne bom govoril samo o problemih, pa vas čist zamoril. Jasno, imamo mi tudi določene rešitve. Zdaj pa, če povem tukaj čist na kratko mojo zgodbo, jasno, tudi jaz sem delal prej 15-17 let tradicionalno, klasično, delal sem mrtve zobe, zdravo mrtve zobe, ustavljal amalgam, vse to delal, kar se mi zdaj zdi grozen, ampak takrat tega nisem vedel. In nekako sem potem postopoma prišel v to biološko smer, nekako so me pacienti v to smer porivali, ki niso smeli imeti kovine in tako naprej. Skratka,
In sem imel tudi sam kar težave, ker sem na nek način postal kar naenkrat s tem svojim delom nek odpadnik neke mainstream smeri. Tako da sem tudi dobival polena pod noge od kolegov, mislim, ni bilo lahko, ampak nekako sem notranje čutil, da je pa to vsem ta prava pot in da ne moreš več nečesa delati, če veš, da ni ok za ljudi, ne? Kot naprimer srebrne plombe, mrtve zobe. In nekako od določenega leta, od 2015 naprej, delamo izključno biološko, to se pravi po točno določenih pravilih in ne odstopamo niti za milimetra. S tem, da mi je na moji poti veliko pomagal pa tale gospod, dr. Percy Marshall. V bistvu sem njega poslušal pred kar parimi leti na enem kongresu v Švici. Predaval je pač zobozdravnikom in sicer je on v bistvu splošni zdravnik, ukvarja se pa z vrhunskimi atleti, z vrhunskimi športniki. Dejaven je v nogometu in sicer nemška prva liga, ne vem kjer klub, Red Bull Leipzig, nisem nogometaš, no, ampak skratka, tukaj gre za nogometaše kalibra tako milijonski denarji. In on nam je prišel povedati tako, kako oni te nogometaše v bistvu, kaj oni pri njih naredijo. No? In prva zadeva, ko tak nogometaš pride k njim, je, da mu pogledajo usta in da mu najprej usta očistijo. Praktično še preden mu dajo kopačke pa dres, ga pošljajo do biološkega zobozdravnika in mu odstranijo praktično vse, kar je kovinskega, živo srebro, titanske šraufe, vse spucajo ven in v bistvu uredijo ugriz. In potem nam je kazal, ker te nogometaši vsak dan jim kri testirajo, sploh nisem vedel, kakšen monitoring imajo, skratka so kar roboti. In prav, da odkar to delajo, in to že takrat je rekel, da delajo 10 let, da imajo veliko manj bolniških odsotnosti, da te fantje veliko več lahko prelaufajo, da so bolj zmogljivi, več golov dajo. Skratka, in takrat se je pri meni zgodil nekaj kot en tak premik, wow, Madonna, ne. To pa je res nekaj na tem. In če to pri teh vrhunskih atletih, ne, mora to biti dobro tudi dejansko za navadne ljudi. In takrat sem jaz pol nekako orenk res zagrabil in nekako tudi sam pri sebi najdu mir s tem, da to, kar mi delamo, ne samo da zdravimo nekako bolane ljudi, rešujemo bolečine, težave, ampak da s tem biološkim pristopom mi praktično preprečimo, da bi ljudje sploh zboleli. To se pravi, mi, ko jim odstranimo vse te motilce, jih pripeljemo malo bližje do zdravja, razbremenimo telo, ljudje imajo več energije, skratka, to dnevno dobivamo tudi feedbacke in sem vesel, da sem se takrat tako odločil, mi ni niti sekunde žal. Skratka, nekako imamo 3 cilje. No. Ja, to je še tako ena taka lepa grafika, se mi zdi, ker kaj mi dejansko delamo kot biološki zobozdravniki, v bistvu ni neke velike filozofije, ampak dejansko čistimo usta. Tudi to, kar sem sam pacientom svojim dajal 15 let nazaj v usta, jim zdaj rečem, sorry, nisem vedel, dobite malo popusta, ampak ja, okej. Moramo ščistiti to, sploh če so zraven še kakšne bolezni, obolenja, potem pa itak nikaj, potem so sami že motivirani in pridejo k nam in rečejo, lejte, mislim, čutim, da nekaj ni okej, pa sem bila nekje drugje, pa so rekli, da je to super, ampak moj feeling je, da ni okej, ne. In skratka, to delamo pravzaprav, no. Nekako imamo 3 cilje, v bistvu glavno vodilo je, da ohranjamo tisto, kar je živo in zdravo. Drugo, potem, da odstranjujemo tisto, kar je mrtvo in vneto, in tretje, potem, da urejamo ugriz. Zdaj, če gremo k prvemu, gre nam za to, da praktično gledamo pod kamero, pod povečavo, pogledamo vsak zob z neko plombo in kar v praksi tudi ugotavljamo, da so nekako, ne vem, ostali zobozdravniki mogoče preveč površni, in prehiter rečejo, da je neka plomba ok. Dobro, pri srebrnih plombah se že ve, da niso ok in jo je treba varno zamenjati, ker če jo ne zamenjamo varno, takrat pacient dobi v možgane hlapa, še pa še živega srebra, kar tudi ni najbolj zdravo. To se pravi, potrebna je določena oprema,
in potem lahko tako plombo varno v bistvu zamenjamo. Ampak problem so tudi bele plombe. Tudi pri belih plombah, če plomba ne tesni, če ni dobro narejena, bo tak zob v letih, ki sledijo, pa tudi če si zobe pucate 10-krat na dan, bakterije grejo v te špranje noter in bo prišlo do vnetja zoba. To se pravi, ful pomembna zadeva. In plombe imajo nekakšen imidž tam 20 minut, da bo zobozdravnik to naredil, mogoče pol ure, ja, tam za par 10 evrov in to je to. Pri nas delamo čist drugače, so plombe drage, ampak zato, ker vemo, da morajo držati 15-20 let, da morajo biti narejene tako, kot morajo biti in da za eno plombo porabi zobozdravnik pri nas tudi dobro uro. Tako da ful pomembna zadeva, plombe. Drug nekak cilj, ki ga imamo, je, da odstranjujemo tisto, kar je mrtvo in vneto, to se pravi vneti zobje, mrtvi zobje. Jasno probamo na diagnostičnih posnetkih, CBCT-jih, na rentgenih, moramo najdati neka vnetja, jih diagnosticirati in potem zob odstraniti. Ampak to ne pomeni samo injekcija, klešče, tampon pa adijo, ampak je tukaj potreben prav točno določen postopek, da odstranimo zob, da potem tudi čistimo kost, prej pacientu tudi vzamemo par ampulc krvi, naredimo krvne pripravke, določene rastne faktorje, skratka dobre stvari iz krvi potegnemo in potem to damo nazaj v rano in zašijemo. Praktično nobene rane ne pustimo odprte, vsako rano bi bilo treba zašiti, tudi to se v praksi ne dogaja. Tako da, in kot tretji, tudi ful pomemben cilj je pa, da urejamo še ugriz. Ponavadi ta tretji cilj se nekako sam sestavi, ko mi menjamo plombe, ko odstranjujemo stare krone, mrtve zobe, dajemo nove krone noter, tudi implantate, praktično že gremo nekako proti urejenem ugrizu. Zdaj mogoče veste, kaj je tole? Kamera. Ja, v bistvu je kamera, imaš prav, ja. Reče se ji kot nek intraoralni, to se pravi ustni skener, v bistvu dela fotke, ne? In mi s to kamero, pravzaprav s tem skenerjem, lahko zelo natančno posnamemo zobe, praktično ne vtiskujemo več, to se pravi, tistega ni več, da neke vtisne mase dajemo v usta za par minut. Skratka, s tem smo nekako prišli iz analognega v digitalno zobozdravstvo in je tudi super zadeva, prihrani marsikero matranje pri pacientih in tudi veliko bolj natančno je. Ok. Zdaj pa mogoče par besed povem še o implantatih, ker ko odstranjujemo zobe, potem večina ljudi noče nekako škrbastih okrog laufati. S tem, da včasih sem delal veliko mostičkov, to pomeni, ne vem, če je en zob šel ven, sem potem dva sosedna zbrusil, dal mostiče gor in je bilo to super. Zdaj danes tega ne bi več naredil, zato ker s tem, ko dva sosedna zoba zbrusem, jih uničam na nek način in bosta prej odmrla, krajša življenjska doba bo, tako da to me skrbi in tega nočem delati. Zato je nekako najboljša metoda ob nadomeščanju zob vstavljanje pač implantatov. Nekako imamo dve vrsti implantatov, če na splošno v javnosti govorijo o implantatih, vsi mislijo pač na tele, pa te so mogoče še malo presvetli, to so tisti titanski, v resnici so še majhen temnejši. Gre spet za kovinske šraufe, ki v koncept biološkega zobozdravstva pač sploh ne pašejo. Tako da k nam na našo kliniko že hodijo pacienti, ki so si dali to zašraufati in potem pride do določenih težav zdravstvenih. In pač jaz to šraufam spet ven in potem vstavljamo keramične implantate. Nekako keramični implantati so ta hip, bom rekel, najbolj biokompatibilni nadomestek, ki ga imamo, kar lahko današnja znanost nekako pokaže. Mogoče bojo čez 10 let ugotovili, da je tudi v njih kaj noter, kar ni ok. Ampak, se pravim, na tržišču so že več kot 20 let, samo se v njih tudi premalo ve. Sploh v Sloveniji imam paciente, ki pridejo od drugih zobozdravnikov, pa pravijo, so mi odsvetovali keramične implantate, ki se lomijo, pa ne vem kaj. Tako da ni čistko, mi jih že dolgo uporabljamo od leta 2015, velikih ustavimo in niti en se še ni zlomil.
Tako da tudi jaz imam enega od 2016 že noter, skratka stvar funkcionira. Mogoče par besed, toliko, da boste malo oboroženi z informacijami, če vam kdo reče, da je titan na splošno super, biokompatibilen, ni čistko. Titan vsebuje tudi zlitine oziroma druge kovine, titan je zlitina, čisti titan ne obstaja. Zraven dodajo lahko tudi nikelj, tudi druge stvari, vemo, da so na nikelj alergije. Ni jim pa treba tega napisati na deklaracijo, ker je manj kot 1%. Tako da vam zmeri to prodajo kot čisti titan. Skratka, titan, vsaka kovina v telesu, v vlažnem okolju rjavi, korodira, kot sem prej omenil, temu rečemo mi strokovno biokorozija, pride do aktivacije določenih celic, to ni treba, da veste, ampak v končni fazi pride lahko do sistemskega imunskega odgovora ali pa do lokalnega. To se pravi, nekaj se začne okrog teh titanskih šraufov dogajati. Tako da toliko v vašo vednost, s tem, da je še ena zadeva, ki je zdaj za titan, bom rekel, na nek način škodljiva. Titan 40 let nazaj v ustih je imel veliko večjo uspešnost kot titan zdaj. Mogoče veste, kaj bi bil lahko vzrok, da kovinske zadeve v ustih ali pa titanski šraufi zdaj v tej dobi ne funkcionirajo več tako dobro. Kaj imamo po luftu, skozi, povsod? Ja, tako. Telefone, pametne telefone, ki jih imamo okrog glave, predvsem okrog glave, je drugače kot nek kovinski kolk tam dol. In vsaka kovina, ki jo imamo zašraufano v ustih, deluje kot antena in v bistvu s temi mikrovalovi v bistvu obsevamo te antene, ki se segrevajo. In to v bistvu privede praktično spet do nekih vnetij. Tako da titan 40 let nazaj je imel veliko večjo, daljšo življenjsko dobo, kot titan recimo zdaj. Celo ene projekcije so, da ko bojo zares 5G vklopili, da bo vse, kar bo kovinskega, da se bo topil, da bo ven letel. Tako da ne vem, ali je to res ali ne, ampak skratka, tudi keramični implantati tega fenomena nimajo, ker oni so brez površinske napetosti, inertni in tako naprej. Ok. Dobro, zdaj sem vam veliko povedal, oziroma smo šli praktično v smeri iz ust na telo. Zdaj bi mogoče še par besed povedal o vplivu telesa nazaj na usta. In sicer so usta jasno del telesa, čeprav nas zobozdravnike trenirajo, kakor da so tam nekje na podstrehi, čez stran od telesa, ne povezani, ampak vsem. In stanje telesa, stanje v smislu, koliko je imunski sistem močen, koliko je telo fit, koliko je preskrbljen z vitamini, minerali, mikroelementi, to vse vpliva tudi na ustno votlino. To se pravi, nekdo, ki je podhranjen z vsemi temi zadevami, bo imel težave s kostjo, osteoporozo, osteopenijo, imel bo težave z dlesnimi, parodontalne zadeve, gingivitise, parodontozo, imel bo zobe, ki bojo bolj dovzetni za kariese, več lukenj bo, kljub temu, da bojo dobro pucali, drgnili in tudi v bistvu sklenina se bo bolj topila. Tako da zato mi v našem centru praktično pri vsakem pacientu smo malo ferbčni in hočemo vedeti tudi, koliko ima D-vitamina, merimo D-vitamin pri nas, skeniramo tudi kožo in merimo še ostale vitamine, minerale, težke kovine, zato ker nas res zanima, v kakšnem stanju je. Če čist karikiram, nekdo, ki pride z 10 srebrnimi plombami, en kup ene kovine v ustih, z nizkim D-vitaminom, vemo, da bo imel težkih kovin v telesu ogromno, no in potem nas spet zanima, ko mi usta ščistimo, naredimo spet en screening čez nekaj časa in vidimo, kakšne so spremembe praktično. Vidimo, da smo mu tudi telesno nekaj dobrega naredili. To se pravi, vitamin D, to je skener, s katerim kožo posnamemo, dobimo določene parametre, analiziramo. In potem pacientu, poleg tega, da mu naredimo nek plan za usta, mu potem še svetujemo, da nadomesti tisto, kar mu nekako manjka. Zdaj, če malo manjka, je to lahko neka uravnotežena, zdrava prehrana. Če mu več manjka, so to lahko določene kure z prehranskimi nadomestki ali pa celo tudi infuzije. Tudi z infuzijami se pri nas igramo, tako da vitaminske infuzije so tudi že na nek način standard, da pomagamo ljudem, ker je dostikrat problem absorpcija, če se določene stvari je.
pri infuziji grejo pa zadeve takoj v kri. Zdaj, pri nas nekako probamo res celostno poskrbeti za ljudi, tako da jim ponudimo tudi določene zobne paste, biopaste z določenimi certifikati, ščetke, nitke, vse te zadeve. S tem, da v zadnjem času, ker sem na doTERRA dogodku, bom še malo reklame naredil, skratka ne, resno, tole zobno pasto sem pred nekaj časa pri enem biološkem kolegu v Londonu zasledil in jo tudi zdaj res v bistvu priporočamo pacientom, predvsem pacientom, ki imajo težave s topljenjem sklenine, to se pravi za remineralizacijo, ker ta zobna pasta kot ena izmed redkih, ne vem, če ni celo edina, ki vsebuje hidroksiapatit, to so v bistvu kristali, iz katerega so tudi zobje narejeni. Tako da super zadeva. To je to. Mogoče še par stvari, dve stvari, kaj še delamo, kako pripravljamo paciente, če pridejo k nam, ko pridejo k nam. To se pravi, ko se odločijo recimo za menjavo plomb, srebrnih plomb, jih prej oborožimo poleg ostalih stvari z algami klorela. To najbrž poznate, ker ste bolj v zdravo usmerjeni. Še predno začnemo z odstranjevanjem, pa potem med samim odstranjevanjem tudi vložke klorela alk uporabljamo, jih dajemo v luknjo, kjer je bil v zobu živo srebro. Zdaj v primeru, če gre za neke večje procese, v smislu večjih operacij, odstranjevanja mrtvih zob, vnetih zob, tam je protokol majhen bolj zakompliciran, tam res gledamo, da ima pacient zelo veliko D-vitamina, imamo tudi pol določene metode, kako ga varno in učinkovito dvignemo. Potem pred posegom dobi pacient vitaminsko infuzijo, potem pač jaz naredim, kar imam za narediti, odstranim zobe, vstavim implantate in po posegu pacienta tudi oborožimo z eno hladilno masko, s katero potem doma hladi. Preden ga pa spustimo domov, mu pa ponudimo oziroma je kar v mus oziroma je kar v programu, dobi še eno terapijo kraniosakralne resonance, v bistvu zelo v redu terapija praktično, da se vse sile, ki jih jaz med posegom izvedem, pa pacient ima zakrčen čeljustni sklep, potem vratna hrbtenica, ljudje so ponavadi zakrčeni, ko jim delamo. Skratka, vse te zadeve se nekako lepo resetirajo. To je terapija, ki traja tam nekje do 1 ure in jo dobi vsak pacient praktično po posegu. No in če to vse poteka lepo tako, kakor sem nekako zdaj opisal, potem res tudi pri velikih posegih praktično nimamo nekih zapletov, zdravljenje, rehabilitacije potekajo res tako, kakor bi si samo želel. No. Evo, mogoče par besed še o naši kliniki. Nekako zasnovana je tako, da je, ko prideš noter, res tak domač občutek. Jaz imam še iz otroštva, imam tako travme, ko sem hodil po zdravstvenih domovih z mojo mamo in že, ko me je napeljala kje gor v zdravstvenem domu krije mat in ko sem vohal tisto vse, se mi je to zapeklo noter, skratka sem rekel, če bom jaz to delal, potem bo to čisto drugače. No in smo nekako res poskrbeli, da je res domače vzdušje, tako kot če bi prišel nekam na obisk ali pa skoraj k sebi domov, praktično v vsakem prostoru. Zdaj, ko sem prišel v stik nekako, ja, tudi malo na obrobju mesta smo, tako da so tudi drevesa okrog, tako da tudi sevanje minimalno, imamo določene motilce sevanja tudi po hiši noter, tako da probamo nekako se vsemu, kar je malo čudnega, škodljivega, izogniti. In to vpliva tudi vse na zdravje in na celjenje. No, to je še par slik. Ko sem prišel v stik z tole zobno pasto doTERRA, sem potem šel malo študirati doTERRO in sem videl, da imajo tudi, prej tega niti nisem poznal, no, da imajo tudi super olja. In tukaj mi je Anja pol malo oči odprla. In sem takoj bil za to, da tudi pri nas v oba nadstropja v centru namontiramo vlažilce, difuzorje. In zdaj to naše punce vsak dan dajo določene kapljice not, jaz niti ne vem, kakšne so, sem en fajn diši. Tako da enega imamo gor,
Sploh je pa fajn to, ker tle zraven imamo kuhno in ko si grejo za jesti delati, so pol take fajn vonjave in tole potem super zablenda tisto, kar prihaja iz kuhne. Tako da, ampak ne, je pa res tako prijetno vzdušje, tudi spod imamo enega, tako da to zdaj laufa na polno. In bomo videli, se nimamo tega še dolg časa, upam, da bo tudi feedback v redu na splošno, da se bojo ljudje pri nas čim bolj počutili. Evo, zdaj počasi prihajamo k koncu. Zdaj sem probal nekako še za konc potegniti neke vzporednice in kakor sem uspel zdaj do Tero spoznati, nekako sem videl, da so oni, ne vem, a ste ali da so oni, recimo, da so oni, nekako kar eni taki malo posebni lideri na svojem področju, da res gledajo, pazijo, kakšne sestavine dobijo, od kje jih dobijo, praktično vse z namenom, da so produkti res čim bolj biokompatibilni, čim bolj zdravi, čim bolj naravni. In to se mi zdi, da je ful pomembno v poplavi enih izdelkov, ki jih fila farmacija in kemija. Tako da zelo pomembno. No in tako nekako se mi zdi, da smo tudi mi dosti podobni na področju zobozdravstva, kjer se lahko tudi uporablja od vseh čudnih materialov, smo mi kot nekako eni outsideri, ki tudi nekako skrbimo res za to, da pacientom v usta dajemo stvari, ki so čim bolj biokompatibilne, z vsem znanjem, ki ga imamo in probamo pomagati praktično celostno do boljšega zdravja, boljšega počutja, več energije. In to je nekako naša misija na nek način. In zato tudi z veseljem pridem na predavanja, če me kam povabijo, zato ker se mi zdi, da je treba to znanje v bistvu širiti med ljudi, ker ljudje nažalost zelo malo o tem vejo. Če pa vprašajo strokovnjaka, nekega klasičnega zobozdravnika, recimo o zobeh, in pa lahko stvari tudi narobe nažalost pove. Mogoče ne zato, ker bi on bil zanalašč tak, pa ker bi hotel škodovati, ampak zato, ker nima tega znanja. Enostavno mu ne moremo nič zameriti, ampak se tega ni naučil. Nažalost je tako. Ampak prihajajo boljši cajti, hči študira v Zagrebu in imajo tam že predmet biološko zobozdravstvo. Tako da to se mi je zdelo pa top in govorijo o škodljivosti flora, govorijo o škodljivosti, potencialni škodljivosti mrtvih zob, amalgama, o galvanizmu, skratka super, vse premika, tako da sam ne smemo obupati. Zdaj pa čisto za konc nekako tega mojega nakladanja, kaj sem si nekako zamislil, da odnesete domov, če si v tele 3 stvari zapomnili, pol je moja misija tle izpopolnjena. In sicer dajte poskrbeti za to, da so vaše zalivke kvalitetne, da tesnijo, bistveno. Poskrbite za to, da v ustih nimate vnetih zob, pa poskrbite za to, da boste imeli močno telo v smislu dobrega imunskega sistema, vitamini, minerali, mikroelementi. Evo, to je to. Tako da, hvala.